Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličijo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Postanimo in ostanimo prijatelji. Evo, za 12,7 včasih tudi 30 sekund prej. Mati, Zinka, prerok Štefan, Srečko, Janez. Melita in ostala elita, po protokolu najprej globok poklon, lep večer želim tudi vsem, ki še niste posvečeni v svetniško elito na poziciji Muholovca, portirja in vunbacitelja Cireja, danes Rok Kokošinek. Bodite nežni z njim in on bo nežen z vami. Danes je en poseben dan, je praznik, je dan upora proti okupatorju. Včasih je bil dan OF, potem smo pozabili nanj in je postal samo še dan za OF, dan, za katerega nam običajno bolj ali manj dol visi oziroma prikladen dan za 4 dni savudrije z enim samim dnevom dopusta poštukat. Ampak v zadnjem letu, ko so naše svoboščine v zameno jasno, povsem legitimno, ne, za zdravje in življenje in občo dobrobit, kot nam dopovedujejo vladari, kot nam je bilo pojasnjeno, padale kot domino. Kot domine je upor kot koncept postal zanimiva, da ne rečem na vse zanimiva ideja. Dajmo se, ker je dan upora proti okupatorjem vseh vrst, pogovarjati o uporu. Fil ruž, rdeča nit, 27. aprila. Kako razmišljate o uporu? Kdaj upor postane dolžnost? Kaka je dinamika upora? Kako se vi upirate? Kako pristopate k temu? A čakate, da bo kdo začel prvi in se potem priključite, ko se zgodi neka kritična masa? Kako to ocenjujete? Kdo se upre prvi? Kdaj se uprete vi? Dokdaj čakate? Nič 1475-2202 toplovod. Vloge v resnici 8. epizoda prve sezone s klasičnim vprašanjem. Kakšna je vloga in naloga upora v naši družbi. Zdaj pa lahko vlečete primere iz zgodovine, lahko poveste primere iz svoje osebne zgodovine. Toplovod poslušajo mnogotere generacije in vsaka generacija ima en tak zelo specifičen nabor uporov. Nekaj malega upora je bilo že danes videti po Ljubljani, pravzaprav je bilo precej ljudi. 80 let po uporu, ki ga danes praznujemo, tudi takrat so se uprli, nekako uprli okupaciji, potem so tisti 7. člen, ki je govoril, da bodo po zmagi vzpostavili demokracijo, požrli, sledilo je 45 let enopartijske jebade, potem so se pa spet vrli, fantje, uprli in ker se tudi ti, ki so se uprli, zdaj vedejo kot stari partijci, ki imajo vse zasluge za vse, kar sploh obstaja in je, se neki novi mladci danes upirajo. Skratka, zgodba upora je zgodba človeštva. Vse ostalo so pa interpretacije za potrebe dnevne politike. Ampak gremo raje leto za nami premisliti v luči upora. To pa zaradi tega, ker je leto za nami, leto, ki je minilo epidemično leto, pandemično leto, koronsko leto, v resnici leto podreditve. Ne? Kdo si je leto in pol nazaj mislil, da bo moral s ponarejenimi dokumenti izigravati oblasti, da boš lahko k frendu v Škofjo Loko? Kdo si je mislil, da bo tam gledal na uro, da bo doma do konca policijske ure? Kdo si je mislil, da bo čez leto prepovedano izražati svojo voljo, da se bo prepovedano združevati s tem namenom, ki je ustavna norma? Kdo si je mislil, da bomo sredi krize, ki bi nas morala konsolidirati proti skupnemu cilju, dobili neko oblast, ki pač uživa v neki propagandi, ki nas polarizira, skrega. Oblast, ki ljudi ne nazadnje zmerja že zaradi tega, ker imajo v nekih stvareh pač nekoliko drugačno mnenje od njej všečnega. In seveda ta konflikt
eskalira. Zdaj govoreč o uporu je men povsem vseeno, katere kolorature ekstremisti milajo iz pozicije oblastniške moči. Tak slog preprosto diši po enopartijskosti in na enopartijskost se kot človek dialoga in globok vernik v demokratičnost in demokracijo poščijem kot Boštjan Videmšek na objektivnost. V širokem loku torej. Vseeno mi je, če name lajajo populistični primitivci Rdeče zvezde ali neki na novo rojeni fašistki na posteljici iz domoljubnega kiča, lahko mi rečete, da sem vse glihar, ampak tako razmišljam in ta koncept me moti. To ni to, to ne pelje nikamor, ampak tako vsem agresivnim in vase zaljubljenim oblastem, to jim je pa skupno nekako upor ni povšeči. Ga smešijo, trdijo, da zanj ni pravega razloga, da je nevaren. Tako je to od pamti veka. To so počeli branilci tekovina revolucije, Mussolinijevi birokrati v Dravljah, Dolfetovi v Vižmarjah, tako kot to počnejo današnji najbolj gajstni državni sekretarčki in poslanke z jogurti in tako bodo to verjetno počeli tisti naslednji drugačne provenjence, če jih zanese v nek nevaren drive vsemogočne enopartijskosti. Ok, da ne bluzim preveč. Dajmo par vprašanj v zvezi z uporom si zastaviti, kaj naj si mislimo o oblastnikih, ki trdijo, da ni razloga za upor. A to pomeni, da ni razloga za kritiko, naj boste kritika in upor prepovedana. Kako se upira, ne vem, današnja mladina? Dajte bliz srednješolci in študentje poklicati. Komu se upirate, kaj se vam upira, kako ste se upirali nekoč, dajte poklicati, ne vem, 10 let starejši od mene, bivši resni punkeri, dajte poklicati bivši antikomunisti, dajte poklicati tisti, ki ste bili leta 88 na tistih ključnih uporniških shodih oziroma zletih, kako ste se uprli okupatorju, naj pokliče kak stari partizan, če je z nami, ali pa kaka nekoliko mlajša skojevka letnika moje stare mame. Ali pa seveda pokličite vsi tisti, kako razmišljate o uporu, ki ste se danes uprli Janši oziroma njega političnemu slogu, ki ga imenujemo janšizem. Pokličite pa povejte, zakaj se upirate. Govorimo skratka o uporu. Nič 1475 2202 Lojtra Toplovod, če tvitate. Dobar večer, kdo je prvi? Dobar večer, ja. Ja, du, se veste, du, ne? Ja, Marjan, kako vam vedno rata, no? Ja, ne, zdaj, da so drugi se ne toliko upirjo, ne vem, malo poslušajo, kakšna bo tema, ne? Marjan, dajte povedati, imate vi kako osebno zgodovino upora? Ja, recimo, vem, če gremo malo nazaj, no, recimo prvi svetovni je bil moj starvače na ruski fronti, dobro, pa je, dobro. V drugi svetovni sta bila dva moja strica partizana, ne, eden je bil komunist, ne, tako da dejansko je plačaval do smrti tisto rdečo knjižico, ne, tako je dobil tudi predvsej medalje, dobil, ne, pole recimo moj bratranc, kar je mi rekel, ja, jih je mal pa neki pospraviti, ne, da dobil tolk medalj, ne, nekako, ne. Okay. Te drugi stik je bil tudi partizan. Marjan, kaj pa vi, ja. ne sprašujem vas po vaši žlahti, ker če bo vsakdo izmed nas svoj družinski pedigre moral predložiti, bomo do 22-ih samo o tem govorili. Kako je kaj z vašimi... Ja, sam to reči sam v drugi strice pa dezertiru, ne bo okay, pa 16. Marjan, mene zanim... Bom povedal. Ne, vi povejte, a ste bili... Od tebe. Od vas me zanima, a ste bili punker. Ne, sem dejansko, sem šel po srednji šuli, sem naredil srednjo naravoslovno matematično, no. Ja. Po sem šel leta 86, ne sem bil vojski, ne sem bil JNA, ne. Ja. Sem šel dejansko, na mej moji sošolci so šli JNA za eno leto, ne, sem pa šel za 6 tednov na Florido, ne, in tiskati je bila ta glavna, mislim, od 82 do 86, da je bila Milka Planinc predsednik, in tiskati ne bilo banan, ne, dejansko sem bil v Floride, sem prinesel banane v Slovenijo, ne, v Jugoslavijo tiskati, ne, tako da dejansko, zdaj sem pa prebral od Milka Planinc zelo na internetu, no, Milka Planinc, Kočevski rok, ne, si kakšen prebjerek,
kje je bila sploh Mika Planinc, ne? Dobro, držači pa je... Ok, Marjan. Sem dobil banane, z Floride sem prvo lekel banane. In to je bil, in to je bil, in to je bil vaš osebni upor. Ja, to je vedno dobro. Ok, Marjan. Ja, prav. Ja, pa, pa, ja, mati domovina Bog. No, ne vem, nač, tukaj, Marjan, ja, mati domovina ja, Bog, tako je. Ja, dajte ja, mi povedati, kako ja, ste se upirali takratnim oblastnikom. Ja, a ja, ja, tu me lahko tudi povem. Ja, ja pa to mi povejte, ne, ja, ja, vi ste, vi mi delujete tako strastno antikomunist, Milko Planin ste zajebavali s Floride uvoženimi bananami. Dajmo, dajva, dajva. Kratiskat ne bo banan, dobro. Ma sem to, gremo še malo nazaj, ker jaz sem bil v 7. razredi, se pravi, leta 81, ne, ja, ker je Tito umrl, ne, tu je bilo ena nedela, popovdne so povedli, ta Terček je povedal, no, po televiziji si je Tito umrl, po ena sedmi nam pridemo v šuro, ne, prvo uro smo mogli pisati spis, kako smo žalostni, da je Tito umrl, ne, in dejansko, tudi dan se recimo nekto povedi, neče Tito, da dobro, jaz dejansko cel razred je pisal, pisal je Tito, kako so žalosti, da je umrl, jaz sem pa dvihnil pjest in se rekel, nemam kaj, ker jaz ne se bo nikoli za spisa pisal, se bo bez za matematiko, ne? Ja. Sploh in jaz dejansko ne sem spisa pisal in tiste spise so po pobrali in meni Hanesa, ker Hanesem spisal in so jih pole nekako analizirali tisto, no, tako da jaz edini v razredi ne sem spisa pisal, ker je Tito umrl, no, tako da ne vem. Ste se na ta način uprli? Ja, dobro, ja, to je zdaj Drhaci, zdaj ta samostojna Slovenija. Tako, pa, v nekih pa, drugih pa, ja, težih časih. To pa duha. Marjan, lep pozdrav v Ajdušno, živjo. Ja, adija. To je bil Marjan, naš ajdovski dopisnik s svojimi floridsko-bananskimi Milka Planinc. Zanimivimi zgodbami. Nič 1475-2202. Upor je tema nocojšnjega toplovoda. Dobar večer. Dobar večer, Mihi. Živjo. Tomaš, ste telefonov. Sem se odločil za en toplovodarski hat-trick, tako da zdaj že tretji zapored kličem. Okay. Sam ne morem se upreti, kaj je taka tema, ki je meni pisala na kožo. Ja, vi ste mlad človek, ne? Jaz sem študent, tako da kličem kot študent. Odlično, študent Tomaš. Tako je. Skratka, mladi mož predvidevam do zgodnih 20-ih letih. Ja, se že gibam blizu polovici med 20 in 30. Pošteno. Ja, nisem več tako mlad težav. Kako tvoja generacija, študentska generacija, razmišlja te dni o uporu? Ne? Ker mi jih pokrivam, obtožujemo, da ste tako malo udobno nameščeni, da vam je več do udobja kot do družbenih sprememb, da ste pač mali povzpetniški egoistki, ki vam je marle za lastno kariero, nič pa za družbeno skupno dobro in da je vaš potencial upora enak nič. Ja, Mihi, tako ti bom rekel, ne. Ne motaš se glih. Au. Ja, au. Au. Ja, au. Kaj se jaz pogovarjam so študenti, z ljudmi, ki so tako stari, kaj jaz, ali pač jih res ne zanima politika. Pravijo, da je politika brez veze, da se o tem nima smisla pogovarjati. Okay, Tomaš. Da se upirajo delomrzneži. Tomaš, ja. To razumem, ampak dobra istočnica za naslednje vprašanje, a je politika nek nujen prilastek upora? Ja, jaz mislim, da je, a ne. A je nujno, da te politika razkajfa, razbenti, razburi, da se upreš? Ali lahko ja, neke, bom rekel, upora vredne družbene anomalije pogledaš še na kak drug način, ne ravno skozi politiko? Jaz ti bom tako rekel, Mihi, ne. Jaz mislim, da moramo nujno gledati skozi politiko, zato ker politika nekako vpliva na v bistvu vsak del našega življenja, v bistvu praktično na vse, na vse, s čemer se ukvarjamo, na vsakega politika pač vpliva. Ne? Tako da na koncu koncev se tisti v parlamentu, v vladi odločajo o življenju vseh in zato mislim, da je pač vse povezano na koncu koncev s politiko. Če hočemo mi spremeniti sistem, karkoli spremeniti, gre vedno skozi vlado, skozi parlament. Zato je pač drugačne gre, žal. In mene boli, kako se mladi ne vedo nič v politiki in jim je to dolgočasno in se jim sploh ne da s tem ukvarjati.
Ja, mogoče, mogoče so pa mladi preprosto naučeni ali pa priučeni, da je pač orodje družbenega inženiringa in družbenih sprememb zgolj demokratično in da bodo mogoče enkrat, če bo kako nedeljo dež, čez 12 let šli na volitve in opravili svoje. Ne, to ni res. To ni res, zato ker večino študentov oziroma vsaj teh, ki jaz poznam oziroma zelo veliko, ali sploh ne gre volit ali pa ne vejo, koga bojo volili, tako da več ali manj sploh ne vejo, kaj se dogaja v politiki. In to mislim, da je zelo, zelo velik problem in me je strah, kako bo čez 20 let, ko pač te mladi, ki so zdaj pač mladi, ne bojo takrat vedeli, kaj volit. In ne bojo šli na volitve in bomo imeli pol to, kar je zdaj. Ne? Okay. In tega me je zelo, zelo iskreno strah. A se ti zdi, da tvojo generacijo, evo, nocoj te pa tikam, a se ti zdi, to, da tvojo... To sem go fazil, me všeč, ja. No, tudi meni, vedno bolj. Poslušaj, Tomaš. Poslušam. A se ti zdi, da kaj bi pa lahko premaknilo tvojo generacijo, da bi se odločno uprla? Ne, sej smo imeli skozi zgodovino en cel niz študentskih to je res. Uporov. Ampak jaz mislim, da so bili včasih ljudje pač preprosto bolj ozaveščeni, bolj strastni. Zdaj pa je fokus mladih, jaz bi rekel drugje, ne, na, zdaj bom spet malo tak stereotipen na družbenih omrežjih, a ne, in predvsem mislim, da so ljudje vedno bolj egoistični in jim pač jih ne briga to skupno dobro, a ne. Zdaj, kaj bi pa se mogli zgoditi, a ne, da bi se ljudje množično uprli, ne, to je spet vprašanje, ker če bi mi nekdo eno leto nazaj rekel ali pa še malo več, kaj se bo danes dogajalo, bi rekel, ma vsi se bomo uprali, vsi študenti bomo šli na ulice, če nam pač vzamejo študentsko življenje, če nam vzamejo predavanje na faksu, laboratorijske vaje na faksu. Bi rekel, bomo šli vsi na ulice, ampak preprosto ne grejo, Mihi. In ja, jaz, a ni bilo študentov nocoj med, vse množica ni bila majhna. Tudi. Ja, kako pa veš? Ja, ne vem, po priloženem gradivu, a si bil tam, Tomaš? Ja, recimo, da sem se sprehajal med ljudmi tam. Pa, okay. Čist iskreno, sem mislil, ne, da sem zagledal nekoga, ki ti je podoben, ampak nisem bil siguran, če si to ti, no. Ampak ja, sem bil prisoten na sprehajanju skozi mesto, se bom tako izrazil. Ok. Ja, ampak, lej, jaz mislim, da iskreno povedano, ne, bi moglo biti tok študentov tam, koliko je bilo danes ljudi. Tako da, če je bilo tam 10.000 ljudi, bi vsaj 10.000 študentov že moglo biti. Ok. Tomaš, kako se je upiral tvoje oče? A ti je kaj povedal? Jaz... Predvidevam, da je, če jih ti šteješ 24, oče bil že močno družbeno buden včasih, ko se je dogajal ta zadnji ključen, bom rekel, poenoten upor Slovencev in oziroma tukaj živečih, ja, ki je rezultiral ampak v to, da... Ampak zakaj si rekel oče, zakaj pa ne mati? No, ali pa mati, sorry, ja, dejansko. Ja. Na zadnjaško, priznam, se posipam to je, s pepelom. Na zadnjaško, seksistično. Seksistično do konca, seveda. Ja. No, kaj sta ti mati in oče povedala o tem? Jaz sem tako rekel, ne, o tem mi bolj mati govori, no. Oče je, bom rekel, bolj tako konzervativno zadržan. Kaj pa pravi mati, je bila na roški? Mati je... Tega nisem vprašal, ampak definitivno je bila uporna. No. In tudi, kar se današnjega sistema tiče, mislim, sta precej jezna, se bom tako lepo izrazil, no, na to dogajanje. In zdaj, ko si vprašal, ne, glede, jaz sem to bi odgovoril glede upora. Ne. Jaz mislim, da upor ne sme biti samo zdaj. A ne? Upor mora biti tudi, ko vlada pade. Takrat se bo res videl, če smo zrela družba. Šele takrat se bo videl, ker zdaj je to samo pogoj, da vlada pade in da se pač Janša gre, a ne? Potem pa moramo ustrajati vsak petek še vedno naprej, dokler res nismo prepričani, da je prišlo do temeljnih sprememb. Ampak zakaj, ne? Sej... Ja, ne razumem, kaki so razlogi za ustrajanje? Oziroma, kaki so razlogi za upor sploh zdaj? Pa ne, da se delam neumnega, ampak rad bi slišal to iz vaših ust. Ne? Zakaj, okay, recimo, okay, ne počakati na naslednje volitve? Ne? Pa ne, zdaj, okay, seveda, premije vas je danes upornike takoj ukrcal, da ste zločinci, ker ste pač naredili en tak epidemiološki... Ja, pa ne se smejati, ne?
se mi je smešno. Težkih časih. Jaz njegovih tweetov sploh ne jemlje vrednost. Okay, to je okay, samo okay. Neko preobračanje pozornosti. Pa koga briga, kaj Janša misli? To njega še resno jemlje. Ok, Tomaš, ampak ne, zakaj se upreti v tem trenutku? Okay, zakaj okay. Ne uporabiti vseh rekel, demokratičnih orodij, ki so na voljo? Ne govorimo o tehnikah upora na splošno, ne, da bomo tudi v bodoče vedeli pri. Ok, ok, v redu. Lej, ti bom čist povedal, ne. Zato, ker imamo v parlamentu ljudi, čisto objektivno gledano, ljudi, ki so bili v zaporu. Mislim, to pač preprosto ne gre. Ne more nekdo, ki je bil v zaporu, odločati o življenju 2 milijonov ljudi. To je absolutno katastrofalno in ljudje smo mi pač preprosto sprejeli, ja pa če nekdo, ki je bil v zaporu, ja, tako je, vsi smo navajni, da politiki kradejo. Ne, To je čist narobno mišljenje. Temu bi se, vsi ljudje bi se volili že zgolj zaradi tega, ker imamo, jaz se, Lelinčič je bil v zaporu, Janša je bil v zaporu, zdaj ne vem, a je bil še kdo v zaporu. Že zaradi tega, že to je osnova, da bi celotna Slovenija mogla iti se upred. To je čista osnova. Ok, to je, ampak, potem, to je tako ja. mal je naivno. Ja, mislim, naivno je to, da pričakujem, da bo šli, ampak bi pa mogli, ampak vredo, to je snova. Potem pa lahko gledamo ampak, lahko vse... z uporom, a lahko ja. Na kak način bova midva z uporom dosegla, da bodo v parlamentu sedeli ful izobraženi poštenjaki? Jaz mislim, da bi prišlo do tega, ne? Da bi se družba toliko spremenila, jaz mislim, da bi mogla res stalno upozarjati, tako kot sem rekel, začetek je stalni upori, vsaj še eno leto potem, ko se vlada zamenja in res nekako probati tudi ljudi izobraževati in probati prikazati, da politika ni dolgočasna, da to ni kar nekaj, ker pač politika okay, je v bistvu, okay. Ja, tako pač stalno počasnim spreminjanjem, ja. Ja, počasnim spreminjanjem. Družbe, ja, definitivno ne gre to čez noč, to je vsem jasno, ne. Ok, Tomaš. Moram pa doseči ta ja. Ja. Evo, da slišimo še koga. Najlepša hvala za en, bom rekel, generacijski pogled. Ja, no, lep večer. Lep večer, Tomaš, živjo. Čau. Nič 1-475-2202, epizoda 8. Vloge namreč, sezona 1, danes govorimo o uporu, ker je pač dan upora in se je en tak upor tudi zgodil in razmišljamo o tem zanimivem konceptu, družbenem orodju. Kakorkoli. Dober večer. Živjo. Živjo. Sem bil na Roški, sem bil tudi danes blizu parlamenta oziroma tak, da sem malo oddeleč ogledal. Kdo pa ste? Edi, ja, sorry. Edi, živjo, tukaj Miha. Ja, sem takrat, ko smo na Roško hodili, veš, iz Fičetom iz Idrija, ne, to je bil pa žur, ne. Ja. Ja. Dajte opisati duha tistega časa, duha tistega upora. Kako se je začel, kako je padla ideja tam nekje v Idriji? Pomečimo se v Fičota in pičimo na Roško za Janeza gre. Ja, se viš, v Idriji se je začela borba za osamosvojeno Slovenijo. Ne? Mi smo bili prvi, ko smo izgnali, ne? Pač v Mriku... naše južne brate on pa pokazali, da se znamo boriti. Ne? Ampak to ne to, ne? Pač urilo je. Nekaj je bilo na robe in urilo je in smo pa zaradi tega šli. Ampak takrat, se pravim, smo bili mladi. Ne? In je bilo to enostavno. Jete, ne? Danes, se pravim, je pa spet ureja, ne? Ampak ureja iza. Ne? Takrat je urila neka možnost. Ne? Možnost za bodočnost, ne? Danes pa iza. Ka viš, da ne moraš neč naresti. Ne? Smo pa zmeri za jezga človeka, hodil tu me to belje zija. Ne? Zakaj? Takrat je bil zaprt Janez, pa danes je spet Janez, a ne? Ja, 30 let. Ja, ja. Skus je nek tam. Nam pa zabo, ko sem prišel na uredništvo mladine, pa on piše članke tam, pa sem še nikak se ne zdelo, to je pa tak, ta prav človek, ne? Pa djuha, ne, pač nored nešto v mladine, ne. Uh-huh. To se pa pokaže, ne. Ok. Mene pa zanima, zakaj ste se danes odločili pa šli iz Idrije v bistvu po 30-ih letih? Ja, nisem šel zaradi tega. Šel sem čist kao družinsko, pa pol še to izkoristil prilika, tako da...
In kakšna so bila občutja, kako se je upirati kot mladenič in kako kot, bom rekel, zrel in izkušen? Kad mladenič se upiraš, tako bom rekel, vse je pri mene bilo tako, ne, da se upiraš celotnemu sistemu, zdaj bom pa jaz obrno zadeva na glavo. Ne. Danes pa mislim, da če malo narediš sam presep, ne, pa upaš, da bo da še druge tu delo, ne, da se bo pa mogoče kaj spremenilo. Ne. Danes enostavno viš, da ne moreš sam, a pa kot sam eden, ne, nekaj nares, tak, da upaš, da bo pač raja potehnila s tabo. Ne. Pa si pa zmeri razočaran, ko greš na volitve, pa vidiš izide. Ne. Tak, da, še kar zuprno, no, bom rekel, tak, da je težko. Tudi to je vprašanje, danes je težko z tega, ko smo Slovenci pač no, nekak tako razdeljeni, da karkoli delamo, ne bo prva, ne, ne bo prišlo do pravilnega izida. Ne. Ja, problem bo nastal, če se bomo začeli upirati eden drugemu, ne? Se to se skusa, ne? Se, to je tu, ta naša bipolarnost, ne? Ka... Ne, ampak ko ste šli s Fičom v Idrijo, je bil ta upor precej... Iz Idrije v Ljubljano, je bil ta upor precej poenoten. Ja, je bil, ja. Pa tudi želja je bila, da se nekaj spremeni, ne? Pol pa zliti, ne? Ko vidiš, da karkoli dela se nič ne spremeni, ne? Okay. Pač začneš delati na nekih malenkostih, a ne kar lahko te pomaha, kar vidiš, da lahko v družbi, a ne, v bližnji okolici pomaha, ampak mogoče enkrat, a ne, vsem, a ne. Edi, a se spominjate, kako so takratne oblasti gledale na ta opora? So tudi začele rolati zgodbo, da skratka obstajajo dobri državljani, torej zvesti konceptu in ideji, ki jo zastopamo kot oblastniki aktualni, in tisti slabi državljani, ki se zdaj nekaj brez razloga upirajo? Ma ne, bom rekel, da je to funkcioniralo lih tako, da ne funkcionira. Ne? Uh-huh. Če si bil preglasen, ne so prišli od nekje, ne, z oblastjo povezani, ko se ti kao dal videti, ne, zdaj se pa malo pomira, ne, ali boš pa ali šel v zapor ali karkoli, ali pa so mohoče tudi včasih malo obračunali s tabo, ne z mano, ampak poznam zgodbe. Mislim, da je danes isto, ne, se pravi, lih tak pač bel uniformirano, bel po pravilih, ne, ampak v bistvu princip dela je isti. Ne. In takrat, ne, in danes. Edi, najlepša hvala za tale zgodovinski prelet upora osebnega skozi 30 let. Naj se lepo. Upam, da se slišva čez 30 let. Ja, upam. Važi. Lep večer. Čau. Komu, za koga ali proti komu se bo Edi uprl čez 30 let? Upam, da se bo še vedno. Nič 1475-2202 vloge, epizoda 8, sezona 1. Danes, ker je dan upora proti okupatorju, govorimo o uporu. Dobar večer. Živjo, Luka to. Luka, živjo. Živjo. Evo, zdaj sem slišal, kaj je tema današnjega toplovoda, da je to upor. Upor. Ja, res je. Pa prej je Tomaž govoril samo uporu. Moj predhodnik je govoril sam Janez. Ja. Jaz pa mislim, da je najboljši nekje vmes, ne, se pravi, tam, kjer naša generacija smo, se pravi, nekje med 30 po 40 leti, da smo, kar smo, pa iz tega izhajamo. Ne. Ok, kako bi zdaj skozi to izhodišče prišla do upora? Kako vi razmišljate o uporu? Na kak način? Kdaj upor postane dužnost? Kdaj je upor sploh legitimen? A se uporu mora reči upor? Mora biti upor? Ja, ne vem, kaj je pa sploh definicija upora? Ja, vse to je zdaj vprašanje. Ne? Ja. Zdaj, če se upreš, da javno izraziš neko pač nasprotovanje nečemu, je to upor? Ali je upor, da delaš nekaj, kar pač mogoče ni tisto klasično, kar vsi drugi delajo. Pa pač delaš to, pa živiš to, pa mogoče več pripomoreš k temu, kot pa da to nekje javno izražaš. Se pravi, tako mehki upor, upor z gledom. Mehki upor, tako. Bodi sprememba, ki jo želiš videti, ali kako? Ja, ja, tako jaz doživljam upor, no. Se mi zdi. Bolj konkreten pa bolj plodn. Ja, ampak sej,
bom rekel, vsak, tudi če se spet vrnemo v politiko, ne, se to je klasična igra, ne, vsak upornik, ki izpodrine bivšega oblastnika, poskuša s tem trikom, da on pravzaprav... Da ni več, da ni več oblastnika, to, ne? Ja, da je zdaj je zgodovina s tem trenutkom končana, on zdaj vodi z zgledom. Ja, samo oni vodijo zgledom, ne vem, oni vodijo zgledom, ne vem, 60 let starejših ali pa 30 let mlajših ali pa tako, veš. Aha, skratka, želite povedati, ja, da njihova ideja delitve, njihova ideja upora vašo generacijo sploh ne nagovarja? Ja, moja, naša, tvoja. Moja, ja, jaz sem kako leto starejši, ne. Ja. Že drobišče 40. Ja, po moje je to glavni problem, da se vedno iščemo nekje. Ne, se iščemo 60 let nazaj, se iščemo 30 let nazaj. Zakaj se ne iščemo tu, kjer smo? Ne? Pa znamo biti dobri v tem. Ok, jaz ne vem, kako vi... vi se tistega prejšnjega upora ne spominjate, oziroma prejšnjih uporov? Ne, se jih ne, ker se jih ne moramo, ne. Ker jaz za svojo generacijo vedno pravim, da smo generacija, ki je bila oropana upora, ne. Jaz sem bil takrat, ko so se dogajale te velike družbene spremembe in slovenska osamosvojitev in slovenska pomlad, ja, sem bil star, ne vem, 12, 13, 14 in naposled 16 let, ko je bil ta praznik, ki mu zdaj praznujemo 30-letnico in jaz sem se takrat bedno počutil. Najprej so padli idoli svojega otroštva. Mi smo bili le indoktrinirane generacije, ki smo v šoli vsako jutro se zaklinjali k Titu in tako naprej. In, recimo tam enkrat v prvem letniku srednje šole so ti portreti viseli z glavo navzdol in nobenemu ni bilo mar. No sej, mi smo pa recimo bili generacija... Tudi meni ni bilo mar, ampak potem je prišel pa Fotor, osamosvojitelj, domov in je rekel: sine, zgodovina je končana. Ti samo živi zdaj to svetlo in osvobajajočo demokracijo. Tukaj imaš kavbojke, tukaj imaš jogurt, piči. No, in... a vidiš, jaz sem pa mogoče 10 let mlajši od vas, ja, ali pa če sva na ti, ne. Ja, in nisem imel pa nobenega idola, nisem imel ne tizga, ki ga ni bilo več, ne tizga, ki je kao prišel. Ne? Ampak se to je ok, to ste prava demokratična generacija. A smo? Ja, pragmatični, ljudje brez idolov. Vi verjetno vi verjamete v zgled in v demokratične postopke. Ja, in čemu se zdaj upiramo? Ja, ne vem. Zdaj se nima o čemu upirati, ne. A se vam zdi? Ja, ne vem. Ne, če gledamo zdaj to koronsko leto za nazaj, je bilo ena zadnje leto podreditve. Podredili smo se marsičemu, seveda v zameno za zdravje in obče blagostanje, kot so nam tudi oblastniki dopovedovali, ampak... Ja. A ste kdaj razmišljali o uporu? Sej, po pravici povedano sem, ne. Ampak ne pa tako odkrito, mogoče ko zela, ne. Ja, daj ga odkrito razmišljati, ne. Ja. A se vam zdi, da danes se je izbralo nekaj tisoč ljudi v Ljubljani? No sej, ja, veš, jaz zdaj iz tega shajam, da niti ne vem proti čemu konkretno so protestirali. Ker sem to zamudil, ker sem mogoče živim v okolju, ker mi to ni bilo mogoče prva tema današnjega dneja. Ne? In čemu je bil protest namenjen? Ja, protivladni protest, jaz sem ga tako razumel. Ja, to je res. Ampak... Na posteljici iz polpretekle zgodovine. Na posteljici iz polpretekle zgodovine, ki pa ni treba, da obstaja. Ne? Ja, o tem bi lahko še pa še govorila. Res je. Ampak da ne bova zašla, ne? Se vam zdi ta upor do neke mere legitimen v tem trenutku? Mnogo teh argumentov upornikov drži, ne? Ja, drži. Pa upor absolutno, mislim, seveda, je legitimna stvar, ker prav je, da ta možnost obstaja, ne? Ampak a se da standardizirati neke kriterije, po katerih bi rekla, aha, v tem pa tem trenutku je upor legitimen, v tem pa ne,
ker imamo druga orodja za odpravo nekih oblastniških anomalij? Ne vem. Je pa res, da vedno obstaja druga orodja. Ne? Naprimer? Ne vem. Ne moram odgovoriti. Ok, vse sva že začela. Zgled, volitve, tri pikice ustavite po potrebi. Ja. Luka, najlepša hvala za debato. Hvala, enako. Živjo. Čigav generacijo in čigav upor bo zastopal naslednji oziroma Tomaš, oprosti, naslednja. Dobar večer. Dobar večer, Nataša, pri telefonu. Je, vedel sem, čutil sem. Nataša, živjo. Živjo. Kako bi rekel, jaz sem tule na periferiji, sredi gozda, pa težko grem v en s transparentiko, ne sem srne videla, pa zajci. Tako da nimam kakve take možnosti, da bi se udeleževala takih. Ja, pa imate kako zgodovino upora? A, da bi se jaz sama uprla. Ja, ali pa da bi bili del neke uporne strukture. Ne, nisem tak na takih visokih nivojih, se nisem gibala, ker se mi zdi, da... Zakaj vam je prišlo na misel, zakaj so vam prišli na misel visoki nivoji, ko govoriva o uporu? Ja, takrat, ko je bila v samosvojitev, sem bila jaz v Ljubljani, a ne? Ja. In se spomnim takrat radija Študent, pa doktor Vojsa, aha, ko so uprizarjali prve parlamentarne volitve na radiju Študent, pa a ne, tam, kjer se je vse začelo, pa so pa vse skup prevzeli, kaj pa sem, kako bi rekel, taki, ki so se pač za položaj potegovali, pa so izrabili ta upor, a ne, ta študentski upor. Se v bistvu izrabo kasneje v samosvojitvi. Tako da niso prišli pravi ljudje, a ne, mislim, tisti, ki so resnično začeli s tem, ker pač niso bili pa uspetniški, pač se mi zdi, da ne vem, no, zmer nekdo izrabi ta upor, v vseh revolucijah. Ja, to je problem vseh revolucij, ne, revolucija je vedno... Ubije svoje otroke, ja. A ne, tako pravijo. A ne. Revolucija je vedno nevarna sprega nekih intelektualcev z iskreno idejo, intelektualcev s figo ženo, s figo žepo, ja, in pa povspetniških lumpov. Ja. To je bilo še povsod v zgodovini. Ja, in to se ponavlja zdaj spet, a ne. Aha, to je problem upora, ne? Kako zdaj od upora pravi čas odstopiti in bom rekel, osvobojeno krajino, ne, ali pa osvobojeno družbo predati spet v roke ljudstvu oziroma nekim demokratičnim metodom. To je problem, a ne. Jaz se pa upiram na svoj način, a ne. No, pač, kako? Jaz recimo še štrikam, ko noben več ne štrika, pa vrtnarim. A ne, se mi zdi, da ta ideja samo oskrbe se mi zdi, ker precej uporniška, a ne, vprašanje, kako dolgo nam bojo pustili, da bomo imeli svoje vrtove, če malo pogledaš po svetu, kaj se dogaja, a ne. Pa se mi zdi, da se najboljše upiraš na tak način, da se ne razjeziš. Takoj, ko se ti razjeziš, ko te Janša razjezi, a ne, takrat pač počneš neumnosti, a ne. Se mi zdi, da se ne bi smeli toliko jeziti. A ne, da bi mrli malo bolj, kva se na drugačen način se upira. Tako se mi zdi, da pred 8 leti približno v Evropi, ko so bile demonstracije, so potem demonstranti nosili vrtnice policajem, a ne. To se mi zdijo kar precej bolj produktivno, kot pa to, da se tak jezijo, pa smrt fašizmu, pa smrt to, pa smrt ono. Zakaj bi stare zgodbe se zmen znova ponavljale, zakaj ne bi mogli kaj drugega si izmisliti, a ne. Se mi zdi to pomankanje idej, kaj pa sem, da se ta
pač revolucija, da bi se znova ponavljala, ne pa zakaj bi isto, zakaj ne bi kaj drugega si znali izmisliti. Mogoče pa to sploh ni upor, ampak je državljanski dvoupor. Dvoupor, da ne rečem državljanska vojna, ampak nismo še tam. Nataša, najlepša hvala. Ja, hvala vam. Lahko noč. Lahko noč. Nič 1-475-2202 toplovod poslušate, če ste se prepozno priklopili. Hudiča dobite v obliki podcasta na naši spletni strani ali v vašem telefonskem dostavljaču za podcaste, kjer stisnete tipko naroči se ali pa naroči ali pa subscribe. Vloge sezona 1, epizoda 8, upor, dober večer. Dober večer, Janez. Janez, dober večer. Lep pozdrav. Ja, ko tole poslušam, tole tipanje enega zelo subtilnega področja, kar upor je, se mi zdi, da je prav, da njih par besed porabimo še za razbistritev vzročnih komponent za upor. In sicer To me zanima, to sem prej spraševal. Jaz smatram, da je upor po elementarju osebka, to se pravi osebno, razumsko-čustveni lom, ki je lahko trenutni ali pa trajnejši. Ta upor je pa vedno odet v plašč upanja. Upanje pa vidi tisto, kar je nevidno, čuti, kar se ne da otipati in doseže včasih celo nemogoče. To je tako kompleksna stvar, a ne da je težko to obvladovati in razumsko krotiti tudi ta čustveni del. Zato se mi zdi, da se lahko porajajo kot produkti upora, da gre za simbolne vsebine z rahlim pozitivnim ali negativnim predznakom, za zadoščenje, kompromise, za izvojevane cilje upora. Upor je lahko oseben, skupinski, ta skupinski je pa izjemnega pomena in v kvaliteti velikih dosegov, če je delan na vsebini skupnih imenovalcev interesov, recimo za narod, izziv za prihodnost, ponos za nos, pripadnost, energija za skupno dobro, kakovost celotnega življenja prebivalstva in tako naprav. In tu se pa zvrstijo potem te stvari. Zaradi tega mislim, da je prav, da se slišimo, poslušamo, razmišljamo in da ta fronta razmišljanja naredi eno unijo, ki ima tudi kritično maso po potrebi upora. Se je upor lahko intelektualna potenca, ni mus, da je vedno vse grobo. Janez, veste, o čem razmišljam? Čudovit predložek ste mi dali nekaj. Zdaj, če vas prav razumim, upor je nek, bom rekel, neko kolektivno družbeno počutje, ki je ena taka mešanca izrazitih čustev, ene take želje po instant. Osebka, slehrnega. Tako, želje po nekih instant premenah, včasih je cepljen upor tudi z nekim nasiljem, vse skupaj pa ima nek skupni imenovalec, ki mu rečemo upanje. Ne? Verjame v neko spremembo na boljše. In zdaj, če pa na ta način pogledam na upor, je pa mogoče upor... Halo? Ja, da je upor nekaj, bom rekel, ena kombinacija ene primitivne, neartikulirane ali pa slabo artikulirane lenobe. Jaz bi rekel, da je upor prilika za kakovostne izzive večjih razsežnosti in multiplikacij med ljudmi. Zakaj? Zaradi tega, ker enostavno se da na principu zbistrenja problemov dobiti skupni imenovalec reševanja in zatem za pobudo reševanja imamo pa te vzvode tako zvanega upora, ki ni vedno negativen, ampak številni upori so bili in bodo tudi z visoko pozitivnim predznakom. In mislim, da se je treba s tem ukvarjati. A bi rekla lahko še, Janez, da je, bom rekel, upor legitimen takrat, ko se ti upiraš nekemu centru moči s praktično vsemi sredstvi, zato ker ti je edino še upor preostal? Upor je legitimen takrat, kadar
ti lahko njega zmeraš po potenci objektivnosti. Oh, kako bi pa to izmerila? Greva ja. Po potenci objektivnosti izmeriti recimo idejo današnjega upora. Ideja današnjega upora je, da recimo zgodovinska dejstva morajo ostati zgodovinska dejstva. In jih je treba razumeti, jih je treba z ustrezne distance časa spoštljivo obravnavati in to, da mi ne potvarjamo zgodovinskih dejstev, je element objektivnosti. Kot je recimo prva svetovna vojna, kjer se nič ne ve, kaj dost, ne, tako približen, kaj danes tvoji so debatirali ob osmih, ne, ko so mislili nekateri, da je šlo verjetno za kapitulacijo Nemčije in tako naprej. Hočem to povedati, ne, ta neutralnost pasivizira subjektivni naboj slehernega in takrat vstopi noter objektivnost in ta je tista, ki je gnetljiva in tudi večkrat koristno uporabljena. Janez, prav lepa hvala. Ok, srečno. Srečno. Evo, govoril je Janez. Vedno stopničko nad. Ampak izjemno, izjemno zanimivo. Nič 1-475-2202, toplovod, upor, vloge, živjo. Dobar večer. Večer. Ja, dobar večer. Večer, Dušan iz Haloz. Dušan, dajte prosim vas stišati oziroma kar ugasniti radio. Je dobro? Odlično. Krasno. Oporu se menimo. Ja. Slovenskem, ne? Ja. Da je potreben in kdaj ni. Zakaj ste rekli slovenskem? Ker je lahko malo drugačen od nekje druge. Aha, se vam zdi, da je slovenski upor specifičen? Specifičen, ja, ampak zelo zapoznel. Okay. Jaz se spomnim situacije, zdi malo starejši, ko je pri nas se kruh podražil na dan, pa na teden, za 20%. V Franciji pa se je podražil za 2%. In ja. Je bilo v Parizu milijon ljudi na protesti, ne? To je bil upor. Aha, se vam zdi, da smo preveč potrpežljivi? Ja, preveč. Kar pa lahko pomeni eno žilavost, ne? Da se kar tak ne repenčimo. Ampak ko pa so ključne situacije, kot je bil OF, kot je bil, ko smo delali to novo Slovenijo našo, takrat pa smo bili presretljivo strneni. Ja, ampak kaj pa recimo definira ključno situacijo? Ne, kdaj se, a mava že kak vzorec, kdaj se pa zdi Slovencem situacija ključna? A se zdaj nahajamo v ključni situaciji? Ne, nikako ne. Zakaj ne? Zdaj se nahajamo v ključni situaciji zaradi te pandemije, kako bomo rekli, ali pa plandemije. Tu bi lahko prišlo do konca, do upora, ampak ne bo. Ker ljudje... No, ampak pandemiji se nima smisla upirati, ne? Zakaj, recimo... Zakaj se nima smisla? Ma se smisel upirati. Ok, če vzameva, lahko postaviva neko platformo, na kateri se gibljava ova, pa rečeva, da pandemija obstaja, da jo je smiselno na nek način... Seveda zaustaviti, voditi našo družbo skozi to, bom rekel, zahtevno zgodovinsko etapo, se strinjava. Dobro, to se strinja. Bomo prišli okay, ne, ampak če greva pa naprej, ne, če imaš potem nekoga, ki ga pa v resnici, roko na srce, kar kvalitetno biksa že vaš čas s tem ali onim, pa s tretjim, pa s četrtim. Ja. To je zanimivo reč. Glede, če v eni urejeni demokraciji ne more biti in ne sme biti razloga za upor. Ker problem je v tem, da naša oblast smatra sebe za oblast. Ker v ni res. Oblast je pa v ustavi, ima ljudstvo. Oni so samo
neke vrste vršile dolžnosti. In če bi šli ljudje na volitve, recimo 70-80%, 90% ljudi na naslednje volitve, to je nekaj smislu upor. Ja. Takrat mi izrazimo svojo voljo, je tak? Tako je, ne? In glede na to, da je ljudstvo v Sloveniji po ustavi suveren, torej ja. Vladar. Tako, tako. V kaki luči lahko potem gledamo na upor? Zdaj so vsi pravijo, niso zadovoljni, ljudje pa čino. Ja. Dobre, se nam ni slabo, pa bom zje, pa tak naprej. Vsi pa šimpajo in politiko in parlament, tudi jaz. Ampak na volitve ne grejo. Če bi bili parlamentu naši predstavniki in dejansko izvajali našo voljo, tem ni razloga za upor. Ja. Se mi zdi, no. No, ampak zakaj pa se potem upor kljub vsemu zgodi? Zato, ker verjetno ena dovoljšna kritična masa ljudi dobi občutek, da pri tem, da trenutno vladajoči ne izvajajo njihove volje, nima ne. Nobenih orodij za to korekcijo. Ima orodje samo volitve. Samo ta kritična masa pri nas, politično v smislu, ne bo nikoli nastala. V situaciji takšta, kot je danes, ne more nastati. Zakaj ne? Ne more nastati. Zato, ker ljudi bolj zanima BMW, pa Spar, pa Lidl, pa te zadeve. A politične so ljudje do kraja. Preveč. Okay. Dušan. Bilo sem na nekih protestih, uporniških. V Ljubljani takrat, veste, kaj je bilo. Janez, Pošper, Pasič, kaj so že bili, ne? JBTZ. JBTZ, tako se rekel. Da smo bili tam, tam smo... Dlake so nam šle po konci, ne? Eni so prišli z bilami, z rasohami, z kosami, to je bilo nekaj, bil, pa smo bili pasa ena, taka tam. Tako je bil v Cankarjem doma, je bilo, ja, v tistih letih ustanovite prve politične stranke ali druge. SDZ se je imenovalo Hrupel, pa to, ne? Kaj je bil upor? To je bil upor, ko se je nekdo upal ustanoviti tako stranko zoper sistem, zoper režim, ki je bil takrat put in močen. Danes pa so sami brezjačniki, sami pizdeki, sam se spomnite, ko je prvi, drugi na svoj, in študent bil. Je prav, da je videl demonstracije, ampak je tako malo okay, skušte. Ok, Dušan, to je ta klasični pogled generacije na generacijo ali pa dve nazaj, ne? Ja. To je že... Ta študent, ki so danes najbolj briti, bomo rekli, stločne, kaj je gledal demonstracije. Namesto, da bi se pridružil, pa žroko zdivno, pa rekel, bremba, pater, pa to. Ampak ne, vsi so taki, 90%. Dušan. Dobro, zdaj malo težim. Dušan. Ja. Tudi vi ste bili, dokler se v nekem trenutku ni vse spremenilo. Jaz sem bil, ja. Sam ja, api. No, evo. Še je upanje. Dušan, najlepša hvala. Lepo zdrav, Haloze, nič 1-475-2202, dober večer. S kom govorim? Bogdaj, dobro večer. Dobro večer, Bogdaj. Janez tukaj. Janez živjo. Pozdrav. Janez, dajte stišati sprejemnik. Današnji dan, ne? Dan upora. Proti okupatorju. Ne govoriva o uporu, ne o vsebini današnjega dne. Vsebini, ja. A, zdaj ne vem, kakšen je to res bil, ta upor proti okupatorju. Ne, a govoriva o 27. aprilu leta 41. Ja. Pa zakaj ne bi šla v 27. april leta 2021?
Ker pač izhodišče je v tem aktualnem datumu 41. aprila. Ne, recimo, a vi verjamete, da je to počelo vsega, kar se dogaja danes? Ja, seveda. Se vam zdi, da je bila to, danes, da je bila to pomembna zgodovinska napaka? Seveda je napaka. No, zdaj pa, Janez, odlično, da se strinjava. Poslušajte me, Janez, no, odlično, da se strinjava. Dajte mi povedati, kako vi lahko gledate že vseh teh tolkin, ne vem kolikin deset let, da se to ponavlja. Zakaj se ne uprete? Sej sem se uprl. Ja, pa množično, veste kaj, upor. Sej sem se množično uprl. Kdaj ste se uprli? Leta 41? Ja. Leta 88. Ja, ste se uprli. Pa smo bili na Roški. No, ampak... Tri dni. Tam je bilo množice ljudi. Ok, in kako je šla potem zgodovina vašega upora naprej? Ja, tam smo podpirali človeka, kot je prej nekdo izrazil, Tomaš, se je to bil zapornik, kaj boš takega podpiral danes, ne? Ampak mi smo bili takrat pred zaporom, ne, na Roški, tri dni. Ja, odlično. Mi smo zapornika podpirali v bistvu. Ja, ok. Ampak in, je bil in, zapornik, ne? Ok, ampak v čem se vam po zdi krivici. Pa... Zapornik po krivici. A vam se zdi, recimo, da vsi ti ljudje, ki se upirajo danes, da so popolnoma v celoti zaslepljeni? Pustimo ta cinizem usode, da gre za isto osebo, ki je... bila predmet enega in drugega upora. To je res zgolj nesrečna igra, ki bo šla v zgodovino kot taka. A se vam res zdi, da ste imeli vi takrat popolnoma prav vsi ti ljudje, ki se pa danes upirajo in vse, kar govorijo, je pa popolnoma narobe? Da, upam se reči, da so ti danes, kot ste vi rekel, trikrat, popolnoma so zaslepljeni. Ok, a greva lahko od tot naprej medijsko, in rečeva... Oni so medijsko zaslepljeni. Ok, Janez, a greva lahko naprej in rečeva, da obstaja ogromno ljudi, ki si z vami deli to stališče. Torej, ljudi, ki niso medijsko zaslepljeni, ljudi, ki vedo, kaj je prava resnica, ljudi, ki vedo, kaj je prava zgodovina. Seveda je veliko nas takih, ki vemo, kaj je resnica in kaj je prava zgodovina. Ne? Pa zakaj se ne uprete? Pa kaj se čemo upirat, če imamo dovolj kompatibilno vlado? Take nismo imeli in jo ne bomo imeli. Ampak recimo, zakaj pa niste po cestah rebelirali, ko so bile druge vlade, saj so bile vendarle večino časa, če se prav razumeva, ste mar bolj civilizirani, politično umikani, ali ni bilo razloga za to? Nemirno smo spali, to lahko priznamo. Ne? Zdaj, ko pa imamo to, zdaj je pa to zakon. Janez Janša, poglejte, jaz imam... Ne sprašujem vas, zakaj recimo med tem, ko je vladal ta nesrečni in divje nesposobni Marjan Šarec, pa še prej, ko je vladal, ne vem, Borut Pahor, pa Janez Drnovšek, pa ne vem, kdo še, zakaj takrat... Zoran Janković, da ne govoriva o tem... Ki je Kučan za njega predlagal, da je on edini rešitelj Slovenije, ne? No, Janez, pa Alenka Halo? Bratušek in tako dalje, govorim... Tako dalje... Trdite, da obstaja kup ljudi, ki niste medijsko zaslepljeni, ki veste, kaj je prava zgodovina, prava resnica in prava politična opcija. Zakaj se niste uprli, tako kot se ves čas upirajo zaslepljenci? Pač, kaj se čemo upirati? Ja. Mi podpiramo, mi se borimo za resnico. Smo se uprli, spet drugič, ko je bil Janez Janša v dobu. Takrat smo šli zopet na cesto in ga podpirali tam. Ko gre za krivico, ne? Ja. No, odpiraj. Se verjetno tudi tole zdaj krivica v vaših očeh, ko trdijo,
da grobo posega vse državne institucije, da krati svobodo medijem, da je slabo spelo cepilne strategije, da so ne obvladali epidemijo. Ne? Se, tudi, to so verjetno v vaših očeh divje neresnice, zaradi katerih bi bilo vredno iti nekam in se opreti. To ni res, to so divje neresnice, kar oni govorijo. Mediji. Ja. Poglejte, daj bomo imeli pri nas slovensko televizijo, RTV, ko bojo rekli novinari, praznujemo danes kristjani, praznujemo cerkveni praznik. Zakaj zmeren govorijo, danes kristjani praznujejo veliko noč? Ne, praznujejo veliki ponedeljek. In tako naprej. Zakaj ne rečejo enkrat praznujemo? Kaj so potem oni? Se ne odinjajo, kaj niso, vsi so krščeni. Zakaj se bojijo to reči? Mi, kristjani. Ok, Janez, to je en tak detalj, o tem bi lahko razpredala še celo vdajo. Ja. Jaz sem hotel reči, na samem začetku, ko sva odprla temo Dan upora, jaz sem se lotil srčike, ne, 41, ker to ne je bil upor, poglejte, upor ali pa to je bil PIF, ne, to je bila protiimperialistična fronta. Ok, Janez, zdaj pa OF, poglejte, šele kasneje, ne ta datum. Janez, pa ne bova zdaj zaključila tega toplovoda z debato, ali je bilo to prav ali narobe, no? Ja, vem, ampak, gledajte, ime je upor, pogledajte ta slavni upor, pogledajte, ali danes še naivneži nosijo rdeče zvezde na kapah. Janez. Stite, no? Pa to je žaljenje čustev. Janez, vse na nek čuden način, morda celo strinjam z vami, ampak... To je žaljenje čustev danes, ko to počneš, ko vidiš, kaj Janša Janul počne po Ljubljani. Ok, Janez, dajte mi še nekaj povedati. Mogoče ena misel za konec toplovoda. Jaz bi rekel samo to še. Odpiraj svoja usta, razsojaj pravično, brani poniženega in ubožca. Evo, Janez, naj bodo to poslednje besede nocojšnjega toplovoda, pa povejte jim, da vas nismo cenzurirali in da smo vas zelo lepo sprejeli. Hvala. Malenkost. Lep večer. Hvala in z Bogom lahko noč. Z Bogom, Janez. Spoštovane in cenjeni, upam, da je štofa za premislek dovolj. Minutko prej začeli, minutko čez šli, se zgodi, ampak res nisem imel srca Janeza utrditi v prepričanju, da Janeze ven mečemo. Toplovod vas ima rad, naslišanje čez 3 tedne. Se slišimo.